Sveti Jožef, našel nič vesla, Marija je zvezda nam sred morja, Jezus je z nami, vihar je miri, varno v nebesa se peljemo mi, varno v nebesa se peljemo mi. Sveti Jožef, ti modri krmar, druži nam še našim, bod gospodar. Reši nas bede moriči skrbi, sveto veselje nam srcih prižgi, sveto veselje nam srcih prižgi. Sveti Jožef, ti Božji rednik, zadnjo uro ti bod nam pomočnik. Z Jezusom ljubo nebiško gospo, srečno pripeli na sveto nebo, srečno pripeli na sveto nebo. Spoštovani prijatelji, prav prisrčno pozdravljeni. Dobrodošli vsi, kateri nas spremljate po celotni Sloveniji. Še posebej pozdrav gre vsem našim, ki nas spremljate preko svetovnega spleta. Teh ni tako malo, to sicer vem po obilni pošti. Hvala vsem tudi za sodelovanje. Še posebej pozdrav gre bolnim in ostarelim. In danes bomo govorili o družini in veliko takšnih plemenitih misli bomo na tej temo govorili in prav je, da ne govorim preveč in da predam besedo gostu, profesorju, duhovniku, dr. Vinku Škafarju. Dobrodošli in lepo pozdravljen. Pozdravljen tudi vem, pa vsi, ki naj poslušajo. Kaj narediti, da damo družini pravo tisto mesto v družini, kajti družina je tista celica? Ja, sam sem prepričan, kot tudi trdi cerkev, da je družina temeljna celica tako družbe, kot tudi cerkve. Če je ta celica zdrava, potem je tudi družba zdrava. Če je pa celica bolna, potem pa še ima tudi družba neka hrane v tej svoji skupnosti. Kakšen pa ne bo odnos med možem pa ženo v tej hrščanski družini? No, gre na splošno, da je namreč zakonski par, je torej tista temeljna skupnost, ki ima v sebi nekaj zelo, zelo globoko odrešenskega in tudi počrpčajočega. Tako je to, kar je glavne seveda njuna komunikacija in pa tista zastonjska ter velikodušna ljubezen, ki upošteva vsekakor sprejemanje in pa življenje drugega. Predvsem pa zavez, da je posameznik, torej partner, mož, žena, na neki način se odločil tega drugega, in da ga bo spremno v sreči in nesreči, bolezni in zdravju vse dni njunega skupnega življenja. Menim, da bi lahko govorili o moralni krizi v družbi oziroma tudi v družini. Družba in tudi družina je pač vedno nekaj takega, kar je živo. To pomeni, da nikoli ni nič kaj mrtvega. Zato je vedno v družbi in pa v družini veliko lepega, zdravega, obenem pa tudi kaj prišljivega ali pa celo bolnega. Tako je bilo namreč vedno. Zanimivo je to samo nad primerem namreč situacijo prvih stoletij krščanstva, ko so čutili kristijani, da morajo družbo spremeniti. In vseeno tudi sem optimist in upam, da bodo pač stare te celice, zakonske, družinske, tudi družbo, sedajnosti in pa prihodnosti prav tako lahko spremenili. In že se lahko dotaknemo vrednot, oziroma so vrednote izgubile svojo vrednost, morda tudi krščanske vrednote, kaj menite? No, vrednote vedno obstaje, sem vprašanje to, kaj kdo ima za vrednoto. Tako da vrednote so nekaj izjemno zanimivega zaradi tega, ker je že pred krščanstvom,
preseče filozofija, izjemno cenijo različne vrednote. Predvsem takšne so bile tri, lepo, potem dalje dobro in pa resnično. Torej, to so tri reči, ki je izjemno spoštovala tudi grška in pa rimska družba in so tudi ohranile do danes to svojo vrednost, glede vrednostnega položaja in torej vrednostne razsežnosti. Sve pa je potem krščanstvo, pozneje k tem trim vrednotam, dodali se svoje vrednote in sicer predvsem še tri, ki jim tudi pravimo recimo krepost, to so vrednote vere, upanje in pa ljubezni. Verjetno tudi se ne moremo izogniti vprašanju oziroma tudi mnenju, kaj pravzaprav narediti, da bi bilo več rojstev? Ja, zastojim vprašanje. Prav danes, ko sem odprl delo, je spet na dveh straneh ta problem takole obdelan. Zadeva nekje tako načelno stoji. Vsekakor zakonski par je pač tisti par, ki bi najče je pa zdrav, potem bil tudi roden par, no in pač bi naj imel drugima potomstva. Ne? Zdaj vsekakor, da narodnost vplivajo številni dejavniki, recimo zdravje, eni par sploh ne more imeti otrok, potem socialne razmere, potem finančne, psihične in tako dalje. No tako da pravijo takole, in to mi je všeč, recimo trditev, da namreč tisti par, v kateri je boljša komunikacija in pa več ljubezni, se o tem tudi odloči z več otrok. Torej ni toliko vprašanje otrok, ampak ljubezen med partnerjem, torej ljubezen med zakoncema samima. To je temno vprašanje, ker potem pač do otroka pride, če torej zakonca čudita, da se sprejma, da se ljubita, torej tudi omogočila ljubezen bitjem, ki se bodo rodila. Ste zelo lepo povedali, kajti družina je zelo tista celica za zdravo otrokovo duhovno in moralno življenje, ne? Gotovo, da je prav družina tisto temeljno, ki se človek nekaj najlažje razvije. Tako da zato tudi navadno podarjamo, da ima vse družina in tak najboljšo zmožnost, da lahko človeka počloveči, torej humanizira. Vsekakor nekdo, ki je rojen recimo v usklajenem zakonu, ki se ljubi ta starša, da ima tudi potem na več čas lahko nekako nemoteno razvije za zdravo človeško osebnost. Če tega ni, tem pač rabi nekako več dodatkov, torej več te različne dinamike, pomoči, socialne, skrbske in podobno. Tako da vse to je nekje od te temeljne cilje, torej od tega sonca, ki sije, predvsem staršema in ogreva, dojenčke potem tudi dršijočega otroka. To je torej temeljna zadeva, tudi potem za zdravega človeka, čeprav je tudi možnost to, da je nekdo pač rojen kot nezakonski, zna potem pač tudi razvije svetnika. Ravno zdaj bomo imeli čez nekaj tednov razglasitev novega blaženega v Avstriji in zanimivo, da je bil pač nezakonski otrok. Torej ni nujno, je pa veliko, veliko lažje, če je torej doma v zakonu, v družini, veliko dobrine in pa ljubezen ter tiste resnične, dobrohodne bližine. Tudi otroci se lažje vzgajajo. Predvsem, če jih je več, potem se tudi oni med sami vzgajajo. Tako da vsekakor edinčki imajo veliko daljšo pot glede komunikacije, tudi glede socializacije. Čeprav moram tudi reči tole, da vsekakor možnosti so, in da ne smemo nikoli edinčka obsojati, ker novi strašni da imeli več otrok v preprosto in ni davno. Tako da torej, ne smemo torej, nobenega človeka nikoli soditi. Ne edinčka, ne tista, ki jih je recimo je moče 7 ali 8 otrok v družinski skupnosti, ker nikoli ne vemo za vsa ta ozadja. In zakaj pa zapravo padajo cerkvene poroke, zakoni, to je velik problem današnje družbe, ne? No, ni samo problem recimo cerkveni porok, ampak porok na splošno. Kako danes človek boji, ima neki strah, da bi se recimo odločil za celo življenje. Zgleda, da je to tisto glavno. Tako da na neki način neka negotovost. Torej strah recimo pred prihodnostjo. In ravno zaradi tega se mi zdi, da torej človek rabi več tega notranjega poguma in tudi samozavesti, da je torej sposoben, da se lahko odloči za drugega človeka,
Če tudi so krize, težave, ampak kljub temu je to tudi izjemna šansa recimo za zorenje. Ker je tudi zakon je tisti kraj, kjer bolj tako lahko ljudje zorijo. Tako da partner lahko partnerju še in še pomaga, da se recimo razvije. Torej moški svojo moškost, žena, ženska svojo ženskost. Tudi na tej vse strani skrajne, ne samo recimo na biološki. Kaj menite, zakaj prihaja do teh razvezanih zakonov? Za razvez? No, gotovo zato, ker bi lahko človek na hitro recimo imel dobrega partnerja. In dejansko pa je ljubezen, vse po moji definiciji, predvsem odločitev. Torej odločitev drugemu recimo, drugem dobro misliti, dobro želeti, dobro mu delati in pa dobro govoriti. In torej premalo tega recimo dejansko energije, da bi se res odločal za tega drugega. Tako kot ta drugi recimo je srečen, ko je dober, tudi ko je mogoče svoje osebne stiske ali nekaj nemoči. Mislim, da je prav tudi, da se dotaknemo, kako pravzaprav ustaviti porast kriminala, alkohola, mamil med mladimi, ki nas tudi zelo, zelo tarajo, ne? Ja. No, vsekakor, da torej, to, kar je globalno recimo zlo, to je saj tudi potem iz tega malega. In mislim, da je prav družina, zakon, gotovo tudi vzgojne inštitucije, recimo predvsem šola, lahko torej tista institucija, ki vsekakor pomaga v tej smeri lahko zelo, zelo veliko. Zato tudi tako radi poudarjamo, da šola ni samo izobraževanje, ampak tudi vzgojna skupnost. To se mi zdi zelo pomembno. In potem tudi je preprosto, torej delo z ljudmi. Vem zgotovo tudi zato mnogi gredo v to, predvsem otroci, ki pa starši se jim premalo posvetijo. Torej premalo s njimi komunicirajo. Ima se za meč čas za druge. Recimo je rekel neki fantek, očeto, prej škoda, da nisem televizor. Če je bil to, te bi ti ate imel za mene veliko časa. Zdaj pa, ko sem samo tvoj sinček, gledaš televizor, za mene pa imaš, nažalost, premalo časa. Torej, ta problem je. Torej, čas za otroga, da je tisto bistvo in pa glavno. Danes pa starši recimo stereo drugo kupi vse mogoče stvari, kar je prav, premalo pa jim daje torej svojega časa, predvsem časa v pogovoru in pa v ljubezni tem svojim bodisi majhnim ali potem tudi odraščajočim otrokom. Zato potem ta beg, torej tja, ker upaj bodo našli ljubezen in pa srečo. Kaj pravite za tole današnjo mladino? Zakaj se po Birmi najprej ta največ otrok oddali od cerkve? Eni ja, eni ne? Ja, no, to so dve gotovo realni problemi. Vsekakor je namreč problem v tem na Slovenskem, tudi v Evropi, da je namreč Evropa, tudi Slovenija, v velikem številu podelila otrokom že zakramente, premalo pa so otroci, tudi mladi, kot temu rečemo, evangelizirani. Torej premalo so recimo krščanstvo, predvsem že skupnost, uvedeni. Torej premalo recimo o krščanstvo vedeti, treba ga je tudi živeti. Torej gre za neko recimo izkustvo. No in mogoče nekako pred tega premalo damo najprej pri katehezi. To pa zato, ker je doma dan otrokom ali pa odraščajočim, torej premalo te izkustvene podlage. Navarja še, obredi ja, v
Veliko je pa težje potem, kot poudarjam, torej prav ta izkustvena hoja, so danes govorimo pomembnost uvajanja v krščanstvo. Na te ravni vsekakor premiki so že, ampak potrebni bodo še novi koraki glede izkustvenega uvajanja v krščanstvo. Tako na ravni župnije in tudi domače cerkve, torej družinske skupnosti. To se pravi, če vseeno mladina rabi tisti zgled na starejših, ne? A seveda, pač zdaj vsi to rabimo, ne? Torej mislim pač, zdaj pravijo, da recimo besede pač sicer ničejo, ampak zgledi povlečejo. Tako da, to je temeljno. Ampak zdaj gre za to bolj, da torej živimo prisnost evangelije zares prav vsi. Od svetega vrha recimo, papeže, škofje, duhovnike, redovnice, redovniki, krščanske laike, ne? In potem ni problema, ker če bodo recimo zdrava jedra, potem se bodo tudi ob teh jedrih mladini in pa mladi na neki način pridruževali. No, pa sakramenti verjetno pomagajo pri tem tempu življenja? Ja, vse pomagajo, samo sakramenti nekje že tisto, kar potem sledi evangelizaciji. Tako da sakramenti so recimo za one, ki so za Kristusa že odločili, tu je ta problem, da mogoče je preslabotna priprava na prijem sakramentu, to je problem, gotovo da pomagajo. Zelo pomagajo, ampak če pa ni priprave in če recimo prijemnik ne pozna dovolj sakramentov, potem mu pač veliko teže pomaga. Ker pomaga, pa veliko teže, ne? Tako da gre torej za sodelovanje s sakramentom. To ni neki hokus pokus, ni magija, bo torej pomaga tistemu, ki torej zakonem sprejema ozaveščeno, torej z ljubeznijo, s hvaležnostjo, s pričanjem, da torej on je odprta posoda, kateri potem pač Bog daje torej te svoje darove, tudi sakramentalne, ki so seveda odrešenjske darove. In tudi sakramenti ima nekaj dva vidika, eden je v tem, da Boga slavijo vsi sakramenti, prvega do zadnjega, verjem pa tudi Bog človeka posvečuje in ga torej napravlja za kristijana, torej za boljšega, za bolj svetega kristijana. Je pa tudi molitev tista, ki pomaga v družini, v občestvu, oziroma nas dopolnjuje v slabosti, povezuje. Na vse to je tisto. Tako da človek je bitje, ki je sicer, ko so stari rekli že filozofi, homo faber pomeni orodjar, ali kaj zvem, ali ima racionale pomeni bitje pač, ki zna razmišljati, res tudi rečem recimo homo turisticus, torej turistično bitje, pa isto kar je pa glavno, jer ste prav to, da je človek bitje, ki je torej sposobno Boga sloviti. In to je tisto vrhunsko človekovo dejanje. Tako da to je tudi molitev nekaj vrhunskega. Ampak za molitev je treba človeka pripraviti, torej ga je treba uvesti in to je zato naša velika naloga. Torej ljudem pomagati, da okusijo sladkost molitve, vrednost molitve, torej predanost v molitvi, slavljene molitve in vse to. Tako da tukaj je torej zato pot, ki pač moramo prehoditi, da potem tudi zmoremo na pravi način Boga slaviti. Vidite, predvsem človeka želi in tudi sakramenti na nek način torej prilagajati Božji volji. Treba je tisti glavni in zato je tudi molitev tako važna, prav molitev, ki človeka spreminja, popravlja, plemeniti, ga napravlja za bolj človeškega. Kako lahko cerkev poveže, morda motivira vernika, tudi vernike, da živijo tisti pristen Jezusov nauk, čeprav ste nam nekaj že nakazali? Ja, gotovo, da je ponavljam ponovno izjemno pomembno vajanje v Sveto pismo. Kaj je to je tista zadnje Božje pisno sporočilo. In to je sporočilo pravzaprav Boga, ki je ljubezen. Sveto pismo je ljubezensko pismo Boga človeku. To je torej temeljno to, torej uvajanje. To je torej pomenilo pač to, kar imamo, kot Božji dar sprejeti. Pa nam to je predvsem razodetje. In to za vse ljubeznijo. In jaz mislim, da če skupine to živijo, sveto je tudi one recimo nalezljive. Sveto in drugi ljudje tudi tem skupinam približujejo. In jaz sem optimist, ker vse kakor danes po svetu prava mreža recimo teh pionirjev na te ravne recimo evangelizacije
In tudi oba svetopisma preseže branje in pa molitev svetim pismom. Tudi veliko vprašanj naših gledalcev daje pot poti, se pravzaprav nanašalo, kaj pravzaprav narediti, da bo Evropa bolj krščanska, bolj božja, bližje Bogu. Začenja se pač vedno pred posameznikom. In ponavljam, da je ogromno tega svežega in podobnega po Evropi. Cel mediji kažejo rajše črno kroniko, ampak mi pa svetlo in ta obstaja. Odkar je recimo Kristus omrl in vstal, od takrat naprej je človeštvo globalno odrešeno, preprosto zlo več ne more v končnosti zmagati. Vsekakor dobro je že zmagalo v Kristusu. In gre samo za to, da bo torej temo globalo, torej Kristusu, čim več ljudi se svobodno pridružilo. Zato gre. Ponavljam pa, da je torej odvisno od tega kvasu, kar bi naj bili kristijani, posamezniki, predvsem pa verske skupnosti, krščanske skupnosti, ktorje je pomagali in dem sporočale, da se plače biti dober Božji Kristov in pa torej v službi Boga, ki edini ima prihodnost. Je pri tem pomembna tudi sveta maša oziroma prejemanje evharističnega Jezusa? Ja, samo gotovo, ampak to je tisti višek. Torej maša je višek, da je recimo kristijana, v katerem kristijan Boga slavi in Bog človeka posvečuje, to je višek. In zdaj višek pač ta razume, ker je tisto prejšnjo pot prehodov. In zato zdaj dajati višek recimo nekome, ki še poti ni prehodov, to je ta problem. Pavel nekaj piše, da je pač za nekatere potrebno mleko za dojenčke, torej krščanske, narekovajo dojenčke, in da je torej trda hrana, potem so neki služeni ga pot prehodili. Tako da je maša pravzaprav torej tisto vrhunsko, ki pomaga torej kristijanom, da res iz maše živijo in da z maša najbolje, na najboljši možen način, po Kristusu slavijo Boga stvarnika in pa nebeškega očeta. Klic nas se dviga k tebi, Gospod, naših nam stiska pomagaj. Klic nas se dviga k tebi, Gospod, glej na nas in reši nas. Nemiren sem, če tebe ni, o moj Bog, tvoj glas naj meni govori, o moj Bog. Pred tabo stati se bojim, o moj Bog, in vendar naj te ne zapustim, o moj Bog. Klic nas se dviga k tebi, Gospod, naših nam stiska pomagaj. Klic nas se dviga k tebi, Gospod, glej na nas in reši nas. Mi grih ukradel, srečo je, o moj Bog, prinesel mi nesrečo je, o moj Bog. Srci po tebi hrepeni, o moj Bog, okove griha mi razbi, o moj Bog. Klic nas se dviga k tebi, Gospod, naših nam stiska pomagaj. Klic nas se dviga k tebi, Gospod, glej na nas in reši nas. Začel bom danes znova spet, o moj Bog, iskati hočem tvojo sled, o moj Bog. In k tebi moj korak iti, o moj Bog, tvoj glas naj meni govori, o moj Bog. Klic nas se dviga k tebi, Gospod, naših nam stiska pomagaj. Klic nas se dviga k tebi, Gospod, glej na nas in reši nas. Morda še za konec bi našim gledalcem dodali kakšen nasvet oziroma kakšno misel, da bodo znali pravilno širiti Jezusa v tem nemirnem svetu, da nismo samo v cerkvi, potem pa na vse skupaj pozabimo oziroma Mesije, bi te to delo krivica, ne? Najprej vsem pomena, res nekaj, samozavest. Torej samozavest, da je nekaj dobrega biti kristijan, nekaj srečujočega. Tako da mi res lahko kot kristijani hodimo s pogumom po svetu, kjerkoli že smo, torej v navadni družbi, v šoli, politiki, in smo torej srečni, ker smo odrešeni in da torej nekje izžarujemo torej to svojo srečo in odrešenost ljudem. Svojim najbližjim potem tudi recimo tudi po medijih in podobno. Ne? No vedno, ko berem recimo
različne tedenske poročila po medijih, po časopisih, gledam, ali torej ta, ki tam piše, upa recimo reči, da je v nedeljo, če je pač kristijan, bil tudi pri maši. Torej, je še nekaj strahu pri nas, da se ene recimo še bojijo izpostaviti tak recimo javno, bolje si s križem, recimo gostini pred jedjo, ali tudi medijo so pač verni. Čeprav imamo pa take svetle zveste, mislim, da ta pogum postopno raste. Tako da jaz vidim se kakor svetlo prihodnost, kljub recimo določenim, kaj jaz vem, zamegljenim vplivom ali pa zamegljenim še vedno resničnosti. Jaz se vam srca zahvaljujem za sodelovanje v Hvala lepa. Spoštovani prijatelji, zahvaljujem se vam za pozornost in vas lepo pozdravljam do naslednjega snidenja z nami v naši domači oddaji Pot poti. Nasvidenje. To ja želim vsem vam, ki ste me poslušali in gledali, mir in vse dobro. Hvala lepa, nasvidenje. Hvala ti, o moj Gospod, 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 da nam sonce vsak dan sije in ogriva nam življenje, razsvetljuje pot vseh tistih, te iščejo, Gospod, za vse zvizde in za luno. Hvala ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre. Hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi. Hvala ti, o moj Gospod, in na vsem, ki so temi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti za mater zemljo, ki zemišča cvitje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš ljub vsakdani. Za pogumne utrpljenje, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni. Hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir in o Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, oživljenje svečeni se. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. In za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek, a če bom živel v ljubezni, dala smisel po življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, tvoj dan je vsem ljudi. Hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok. Hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in po meni vse se spasto. Hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno. Hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod.